Gospod Kos ne ostaja v komisiji kot uslužbenec, vendar sem vesel, da smo se dogovorili in je sprejel povabilo, da vendarle ostaja zunanji svetovalec, predvsem na področju mednarodnih aktivnosti. Njegova vloga v GRECO, skupini držav proti korupciji v okviru Sveta Evrope, je neprecenljiva. Je tudi predsednik organizacije, kot veste, tako da smo, oziroma bom zjutrišnjim dnem podpisal ni posebno pogodbo, po kateri bo ostal zunanji svetovalec komisije na področju mednarodne dejavnosti in nam bo še naprej pomagal. Ostalo pa seveda. To je, bom rekel, ne, kot je že gor omenil, ostajem predsednik GRECO, kar seveda pomeni, da imam že samo s tem dosti dela. Poleg tega sem glede mednarodnih obveznosti praktično že razprodan do konca leta. Redne delne zaposlitve oziroma rednega delnega razmerja zaenkrat nimam sklenjenega še nikjer, upam pa, da bom to v najkrajšem času storil. Zelo verjetno bo to kakšna takšna stvar, ki se bo nanašala na upravne svetovalne funkcije v tujini. Gospod Klemenčič, očitki so bili s strani gospoda Končana, da je komisija politična ali stranska. Kako boste poskrbeli za nekaj se izogibali? Očitki vsega kor boja. Jaz sem že takrat pojasnil, da očitki niso na mestu. Žal je tako danes v Republiki Sloveniji, da imamo zelo nizko zaupanje v institucije in da se navzven vsaka stvar zelo politizira. Danes smo v situaciji, ko v bistvu na določene odgovorne funkcije v državi ljudje ne želijo kandidirati, zato ker se jih začne takoj predalčkati oziroma imajo največjo možnost uspeha, če so povsem, bom rekel, tudi ne samo ideološko, ampak tudi vrednostno in strokovno brezbarni. To za državo ni dobro. Bez političnih konotacij nove komisije jo absolutno zavračam in verjamem, da bo to očitno skozi naše delo. Če lahko dodam samo to, ne, glede na postopke gospoda Končana, je pravzaprav, bi bila prava katastrofa, če bi gospod Končan delal v komisiji, ker komisija se ne more prerošiti takšnega ravnanja, tako da je v bistvu naredil zelo veliko uslugo kolegoma. Jaz sem upam, da bo tudi tretji član komisije kot malo imenovan. Blaž, jaz upam, da je zelo mogoče vprašanje, kako recimo ste vi gledali sedaj sodelovanje Komisije za preprečevanje korupcije s sodstvom, s policijo, vemo nič koliko primerov ste predali naprej tudi kriminalistom in tako naprej. In me zanima, kako ocenjujete to sodelovanje, bi v tem primeru komisija morala dobiti kakšna večja pooblastila. Veliko primerov se namreč konča ravno tam, ne eno primerov. Tega ti ni mogoče, kako si prizadeva se spopadati s tem, bistvu, ne, ker komisija za preprečevanje korupcije odkrije marsikaj, pa vendarle se veliko krat tam ustavi. Moram reči, da sem, kar vem zase, ves čas proti temu, da bi v tej državi obstala dva organa, ki bi imela policijska pooblastila. Se pravi, ena policija v tej državi čisto dovolj in na tem sem stravil. In pravim, tudi danes komisija ne potrebuje policijskih pooblastil. Po letu 2008 se je sodelovanje s policijo znatno izboljšalo. Seveda nismo se še v celoti zadovoljni z vsemi odzivi na naše pobude, na naše odstope, vendar smo prišli do faze, kjer se lahko s policijo povsem odkrito pogovarjamo tudi o odprtih zadevah in poskušamo odpraviti tiste težave in tiste probleme, ki zaznamo ali oni pri našem delu, mi pri njih ali ki nastavijo pri našem sodelovanju. Tako da so bili v zadnjih dveh letih narejeni veliki koraki naprej. Seveda, stanje še ni idealno, delamo na tem, da bi bilo čim bolje. Imamo tudi podpisan sporazum o sodelovanju z njimi. Recimo, ravno danes sem dobil se strani policije vabilo za en čist konkreten sestanek, kjer bodo poskušali razčistiti par stvari, ki so se nabrale preteklih pol leta. In ti polletni sestanki so organizirani vsake poletje, kjer razčiščujemo odprte zadeve. Če se bo kaj pojavil mest, pa si jih rešujemo sproti. Tako da se izboljšuje. Ampak morate vedeti tudi to, da tudi ni vse, ni za vse težave odgovorna policija. Tudi policija je podrejena nekaterim drugim organom, s katerim mora delati in mi se tega zelo dobro zavedamo.
Jaz bi k temu dodal to, da komisija kot taka ne more, ni in mislim, da tudi ni prav, da bi postala preiskovalni organ, organ odkrivanja oziroma pregona. Zato imamo to, kot je drago rekel, v Sloveniji druge organe. Komisija se mora ukvarjati v večji meri z strateškimi problemi in ne samo opozarjati na napake, ampak tudi ponujati rešitve. Kar se tiče, to pa lahko počne, seveda, če ostali organi v Republiki Sloveniji, ki so zadolženi za nadzor in represijo kazenskih pregon in sodstvo, funkcionirajo boljše. Jaz zelo verjamem, da je to sodelovanje možno še okrepiti, da pa to posledica v bistvu medsebojnega oziroma predpogoj za to je medsebojno zaupanje. Eno prvih srečanj, ki jih bo nova komisija imela, je z vsemi temi organi. Jaz sem glede tega velik optimist, resnično, kak smo na nek način, oziroma na nek način sem to dal skozi tudi pri ustanavljanju nacionalnega preiskovalnega urada, ki je vseeno bil projekt, v katerem so sodelovali vsi nadzorni organi, vključno z protikorupcijsko komisijo, z državnim tožilstvom in tako naprej. Tako da smo zelo odvisni na nek način od kvalitetnega sodelovanja teh organov in jaz verjamem, da obstaja še možnost izboljšanja tega sodelovanja. Ja, ti še ne veš, da imaš prvi sestanek, 12.10. Mogoče pa vem. Prosim. Mene zanima vsebina te zelene mapce. Namreč, katere so tiste urgentne naloge, ki jih bo morala nova komisija? Kje? Ni šal, si že skrivil. Ne, vsebina te mape razdeljena na štiri področje. Prvo področje je odprte zadeve z zunanjimi akterji v Republiki Slovenije. Namreč, odprle so se možnosti, da bi poglobili sodelovanje tudi s tako imenovano nevladno sfero. V, če rečem tako, na poti sta dva sporazuma, eden z eno nevladno organizacijo, drugi z enim društvom. Tako, to je prvi del. Drugi del je, so zadeve s področjem mednarodnega sodelovanja, kjer recimo čez 14 dni bo Slovenija morala v Parizu pojasnjivati, kaj je do sedaj storila v zadevi Patria. Kar se tiče Združenih narodov, bomo morali ocenjevati Ukrajino. Kar se tiče Greka, do jeseni naslednjega leta ne bo nekih velikih težav, mora pa komisija pripraviti za organizacijo, ki se pravi Evropski partner proti korupciji, eno poročilo o standardih, ki velja za protikorupcijske agencije do meseca novembra. To je drugi del. Tretji del so, recimo, operativne zadeve, ki so trenutno najbolj pereče. Teh vam ne moram razlagati. Na četrti del so pa logistične stvari, kot so recimo morebitne potrebe po premestiti koga v tej komisiji, potem način postopanja za potem in nalog in takšne stvari. Glavnička je posebnega, ker kot je že rekel gore, ne 14 dni sta bila z rokom tu in te 14 dni sta do dobro že spoznali del komisije. Konc koncu nekaj smo tudi morali dati v to mapo za danes. Ne? Čeprav bi to lahko tudi se mi do jutra pogovorila. Nekaj nalog absolutno izhaja iz, in jih je že začela delati sedanja komisija za udejanjanje pristojnosti, ki jih ima, ki pridejo po novem, ki so že tukaj po novem zakonu. V glavnem pa v bistvu precej intenzivno delo nam omogoča nekoliko drugačnem organizacijem pristopu dela komisije. Kot je drago omenil, ima komisija določene zaostanke, kar ni njihova krivda, ker je pač pripad zadev ogromen, število kadrov pa je bilo relativno nizko. Letni pripad zadev je preko 1300 prijav. Ena od stvari bo vsega, kar čim prej sprejet nek projekt odprave zaostankov in potem nekoliko drugačno obravnava nadzora in prijav, predvsem pa informatizacije dela komisije, za kar je podlaga celo v proračunu, ki ga je vlada poslala, mislim, da ta teden v državni zbor. Zavedati se je potrebno, da ima ta organ ogromno število občutljivih podatkov, ki jih je nov zakon samo razširil, v smislu premoženskega stanja, v smislu lobiranja in tako naprej. Da doslej ni bilo pogojev za informatizacijo tega. In to je omejevalo delo komisije in njene učinkovitosti. Želja novega vodstva je, da do zime oziroma do novega leta spravimo te stvari pod streho, domače povedano,
in se bo potem dalo mogoče tudi nekoliko drugače in bolj učinkovito dela. Dobili bomo kljub vsemu tudi nekaj novih zaposlitev. Je pa ključna ta zadeva. Informatizacija, tako imenovane, pa ne mislim slabšalno, protikorupcijske birokracije, ki je delovno zelo intenzivna, zato da se potem lahko da postavljajo prioritete in da se več posveti tudi vprašanju preventive in integritete v javnem sektorju. Če se boste spomnili, moj prijatelj, pa naš prijatelj, gospod Marinič, ne, že pred takim letom začel govoriti o tej informatizaciji, vendar je takrat to bilo nesmiselno, ker smo čakali nov predpis, ne, brez predpisa je bilo posebno nesmiselno, da bi na star predpis zadeve organizirali, tako da nastavki so, bo pa seveda to zelo veliko, veliko delo za novo komisijo. Ja, ravno, da za bolj plastično predstavo, ne, komisija v tem tako imenovanem kontekstu protikorupcijske birokracije prejema tisoče in tisoče raznih obrazcev, ki jih morajo poveznici pošiljati, in to je vse na papirju. Zdaj, če si predstavljamo, kaj pomeni prejemati tisoče in tisoče formularjev, ki jih je potem treba ročno nekdo tukaj pretipkava v računalnik in vnaša to v neke tabele. Ne. Mi bomo mogli to zadevo torej z rešitvami, ki so na voljo, nekako spraviti v elektronsko obliko že od samega začetka, kar bo pomagalo komisiji seveda, ampak tudi zavezancem, ki morajo pošiljati določene podatke, da bodo te podatke lahko hitreje in enostavneje posredovali komisiji brez nekih nepotrebnih zapletov, dodatnih vprašanj, pojasnjevanj, vprašanj strani komisije, da bodo pač te obrazci tudi za zavezance dostopni na internetu, posebej preko nekih varnih interfejsov. Ne. In na ta način bomo ljudi razbremenili tega papirnatega dela, ki ni namenjeno nečemu drugemu kot samemu sebi v bistvu. V 21. stoletju seveda to možno delati na drugačen način. In ko bomo to dosegli, seveda bo tudi možno več napora vložiti v, se pravi, človekovega potencijala vložiti v druge zadeve, kot so preventiva, integriteta, prijave, ne, se pravi, delava prijave. Ste že ugotovili morda, ali so vsi zavezanci poslali svoje poročilo premoženjskem stanju? Ti so že vsi poslali? Ne, vsi še niso poslali. To se pravi, ste se že čez 14.000 prvi? Ne, čez 14.000 je bilo nemogoče, da bi se dokopali. Lahko pa rečem, da je intenziteta tega 1000 na teden. Ker je potrebno ne samo ni samo ročni, kakršenkoli že vnos, ampak je potrebno tudi vsebinsko pregledati, kajti prva kontrola je poročano z dejanskim stanjem. Ne? Naslednja faza, kar predpisuje novi zakon, je pa v bistvu vsebina premoženja. To se pravi sorazmerno povečanje, kar bi prišlo šele v prihodnosti. Ne? Mogoče da intenziteta pregledovanja, ki je padla v času stavke? Naši spodne stavke. Ne, naši stavke. Ali je prepovedano? Ne, sem jih vprašal, če mislijo stavkati, pa v bistvu ni bilo niti enega, ki bi... Mogoče bojo jutri naprej začeli, ko ješ je to tudi malo tebe, da jesem. Problem je pri tem, da ni še vseh prijavljal, je v tem, da po naši niti vsi zaveznici še ne vedo, da so zaveznici. Namreč, vse v delu, ki se naša na javne službence, ki delajo v postopku javnih naročil, je zadeva malo nedorečena v predpisu, poleg tega pa je ta novi zakon je rešil obveznost poročena tudi na nekatere pravne osebe, ki od deset niso bile dolžne poročati. In seveda, zato je dosti manj prijav, kot je bilo recimo tam, ko je potekal tisti rok okrog 19. avgusta, ampak vse ne pa še kar par odprtih stvari. Ja, dobar, če jaz vprašan bi se jaz zahvalil, pa bi zaključil to mojo zadnjo tiskovno konferenco, odvorani bo imel vredno dosti več v naslednjih šestih, pa še naprej letih. Jaz bi se tudi vam zahvalil za vaše sodelovanje. Moram reči, da čeprav sem bil začetko malo skeptičen, ne, predvsem tistih poskusih za ukinitev komisije, ker se je pokazal, da vas po par mesecih zadeva ni več zanimala, ampak brez vas bi komisija izgubila enega nepomembnejših vzvodov pritiska,
Tako da, kolikorkoli je bilo kvalitetnega dela komisije, ne bi bilo možno brez vas. Hvala lepa, pa se vidimo, da je v kakšni naslednji vojni.